šalo glasbenika. Da se jo zdaj spomnim. Evropska prestolnica kulture ponuja mladim poseben cikl. To je Carpe Artem, ki se bo zgodil vsak mesec. Ja, izbrali smo ime Carpe Artem, kar pomeni, kar je iz latinščine nekaj parafrazirano Carpe Diem, uži dan. Carpe Artem pa pomeni uži umetnost. Prav zato smo osnovali tudi ta cikl, da bi nudili priložnost nastopanja domačim oziroma tistim glasbenikom, ki so tako ali drugače povezani z Mariborom. V ciklu bo 6 koncertov, 3 bojo v spomladanskem sklopu, 3 v jesenskem. Spomladi se bo predstavil kvintet klarinetov Clari Art, potem duo Zagoranski Klovda in 3. koncert spomladanskega cikla bo Trio Fuoco. Septembra bo igral pianist Ivan Ferčič, nato kvartet Feguš, oktobra in novembra bo zaključila torej jaz, Nikolaj Sajko in Miha Has pri klavirju. Vse koncerte ne pridejo poslušati. Torej, programsko smo se osredotočili na 20. in 21. stoletje. Predstavili bomo tudi nekaj skladateljev, ki izvirajo iz Maribora oziroma sodelovali v Mariboru. Seveda si želimo, da bo ta cikl trajen. Prepričana sem, da bodo mladi umetniki s svojim nastopanjem potrdili svojo kvaliteto in da bodo našli v naslednjih letih priložnost, da se bodo redno predstavljali v Mariboru, da bo to nekak cikl mladih virtuozov, ki ga ne bomo smeli zamuditi. Šalo glasbenik. Zdaj pred kamero se ne spomnim ničesar, moram premisliti sebe.